Klub gorskih tekačev Papež je letos že 16-tič organiziral tek k svetemu Primožu, ki se ga je tokrat udeležilo 113 odraslih tekmovalcev in 39 otrok. Tek je potekal od Lovske koče pri Vegradu do cerkve na svetem Primožu. In začeli so prihajati v cilj. Prvi je prišel v cilj Sebastian Zarnik s 16 minutami in 22 sekundami, sledil je Simon Alič, tretji je bil Peter Lamovec, četrti Gašper Bregar in peti Peter Kastelis. Na to so sledili še ostali. Na cilju pa jih je pričakal tudi Dušan Papež, organizator. O letošnjem tekmovanju je povedal. Ja, mislim, da je glede na vreme in glede na razpoloženje tekmovalca, da je vse potekalo v redu in da je bo tek, da je res uspel v najboljši naši meri in nasploh, da je se je vse potekalo, kot smo se že želeli. Zmagovalec teka pa je povedal. Ja, z rezultatom sem tudi zadovoljen, ker sem sred zelo, zelo težkih priprav. Tako da leto sem zamenil tudi trenerja, da bi mi je ta trenutek bil tam zmaga in veliko pomeni. Čas je sploh dober za ta let priprav, ker formo planiram čez kakšne dva meseca. Da za enkrat je tole super, boljše ne sme biti, bolj da kot zdaj, kot pa zdaj. Si mu kakšne težave na pot? Enih težav, no. Šel sem v začetka zelo hiter, tako da se je selekcija naredila po praktično 5 minutah. Držal je še Simon, sem tudi Simon je na menjavah zelo spustil, tako da sem utekal do konca tako lepo. Enem ritmu ne preveč, tudi tempo, no, zadnji del sem večkom pospešil drugač, pa vse lepo pod kontrolo. Z nami je drugovrščeni na našega teka. Kako ocenjuješ progo, ki je ti mogoče malo zmanjko za prvo mesto? Ja, proga je super, mislim. Če bi še mišice, pa za prvo mesto dok. Pa. Super začeti sezone. Super, ja. Lepo vreme, super za lahko. Začetek sezone sem zelo vesel, da mi tako dobro gre, ker mi že kar nekaj leto tako dobro na začetku ni šlo. Je pa samo tekma je pa res lepa, tako da že par let tukaj nisem bil in sem pač se odločil, da znova pridem, ker je res prirediteli so res dobri, vedno se zelo potrudijo. Isti prirediteli kot za tekma Glintavec, tako da res enkratno vreme je šlo letos tudi zelo na roko, tako da res enkratno. In tako sama organizacija kot moj rezultat. Ja, tek ocenjujem zelo dober narejen trening. Glede na čas od lanskega leta se popravil za 20 sekund. Delam vsako leto močnej, no, treninge. Več baze, veliko tega. Zadnje čase smo pozili, da si zdaj član Kluba gorskih tekačev Papež. Veselil sem se v KGT Papež, zato ker boljši pogoji so za tek pa za vse skupaj. Aha. Za boljše treninge, boljša organizacija, bolj vzdušen. In da kjeri nastop se zdaj pripravljaš? Ta tekma bo državno prvenstvo, mislim, tale štafete v gorskem teku. Upajmo na boljšo, čim boljšo vrstitev, ne, v ekipno. Evo, z nami je Martin Bodlan, zdaj imamo pa jedno specialno vprašanje za njega, kaj je težji, na harmonko igrati ali na Primož teči? Glede na to, da je bila danes dolga nočna, do petek zjutraj, danes težji lauf bilo. Drugač pa ni težko. No, super. Današnji tek je zelo dober bil, organizacija na višku, zahvale vse Ivanu pa Ladotu. Drugač pa vreme je bil super. Kako pa tvoj nastop? Kako ste dovoljen kaj? Ja, cilj samo, da grem po 20 minut in mi je uspel. Drugač, po prejšnji den sem mu na težko tekmo na trek in klivi. Po 30 km mi je nameril GPS. Tudi dolj so bilo to, sam po 20 sem cilj. Pogoji so bili idealni, kljub temu, da smo tekali celo zimo, zimsko ligo.
ampak to je le množica. Začetek je drugačen, kakor na ligi, ki se začne počasi, tukaj se pa cela tekma teče na polno. In tole je bilo 110%. In kako ceniš dejstvo, da ti tako rekoč veteran premagaš tudi kakšne mlajše tekače, recimo iz Makin, ti bo najboljši? To mi pa še vedno velik, bom rekel, vnos. Tudi ego mi ima zrasle, temu primeru. Čutki so fenomenalni. To se pravi, da take generacije ne delajo več? Tako. Ja, moj nastop je bil super, moram reči, da sem tekel najhitrejš v zadnjih 4 letih. Čas je bil pač počasnejši od osebnega rekorda, ampak važno je, da smo stekli, da smo se srečali s prijatelji. Mislim pa, da je tudi v veteranski kategoriji, jaz sem tam nekje v tretjem mestu. Bomo videli pol po rezultatu. Pa kako tudi neš organizacijo, ti si tudi organizator enega teka? Ja, tukaj na svetem priveložu se vidi že dolgoletna tradicija, mislim, da je nekaj 16. tek. Stvari so doterane, dobro je vse opeljano, tako da nimam pripomb, še vreme nam je šlo na roko.